Igor, pozdravljeni. Sem Maj in sem star 19 let. Prihajam iz Rateč. Obiskujem peti letnik Višje šole za gospodarske poklice v Šentpetru. Šola mi je v zadnjih petih letih veliko ponudila. V tretjem letniku sem šel na prakso v hotelu Sefels v Porče. Tam pa mislim po končani šoli upravljati nadaljne delo. Šola ima velik podarek na jezikih in na strežbi in kuhanju.